dobrave se mrači, k meni spo glasovi tihi, kakor tožbe tajni vzdihi src, ki v žalosti živi. Mir, ah, lega na zemljo, meni ni ga moč dobiti, ni mogoče potopiti duše v spanje mi sladko. Tihi, polunočni čas, trepetanje zvest v išavi, glas vpijočega v puščavi, trst samotni, to sem jaz. Pridite, nevihte ve, pridi, burno ti življenje, pridi, šumno koprnjenje in preupite mi srce. Jasnih, jasnih sončnih dni, polnih borb, polnih ječanja, tiho, tiho dalje sanja noč s bleščečimi očmi.